Fantje so že zbrani pred zaslonom. Mislim, da je medalja Ilke Štuhec dala slovenskim jadrom novega vetra, veter severa. Naj v tem vetru ostali zmrznejo, Hadalina pa naj ponese čim prej do cilja. Predvsem pa je najpomembneje to, da Štefan takoj ujame tiste prave občutke in potem podobno kot v Schladmingu, ampak jasno, mora pa priti do cilja. Mislim, da se zaveda, kakšna možnost se mu ponuja. In gremo zdaj vsi skupaj z njim, od prvih do zadnjih vrat. Lahko smuča povsem svojo linijo. Kaj manjša negotovost v loku, izkoristil je strmino, vendar se dobro rešil. Lovi se Štefan. Gornim delom telesa, vertikala tesno. Tu je najbolj podložno, mora razvijati hitrost. No, na tem delu pa se začne menjava snežne površine. Tu je nekaj več vode v snegu, polito, soljo, zaenkrat izgleda natančno, kratko. Hadalinov vzornik je Ivica Kostelič. Vemo, kako je bil Ivica uspešen v kombinacijah. Hadalin je v cilju in ni dvignil roke. Kratek slalom, 38-80. Organizatori so sicer po svoje to naredili pošteno, ker je bil kratek tudi smuk. Samo vprašujem se, zakaj pa že v ženskem kombinacijskem slalomu niso tega storili.